Gledate oddajo Klepet ob kavi. Hvaležno pozdravljeni, vsaj 4000 izvirov je izmeril moj današnji sogovornik Jože Munih. Lepo pozdravljeni, dobrodošli. Danes boste predstavili 5 krasnih, čudovitih izvirov, kamor bi dejansko se lahko odpravili po vodo, na družinski izlet, skratka iz večjih različnih razlogov, vsekakor pa s steklenico po vodo, ne? Tako, ja. Vi že dolgo hodite po vodo k izviru, ne? Tudi iz tistih časov še, kak ste se mogoče komu zdel čudak, ne? Ja, od začetka je bilo kar čudno, ne? Nenavadno. Ampak moram reči tako, da po času je pa prišlo v zavest ljudem, da je to neka vrednota in vse po celi Sloveniji, pa tudi drugje vidim, da kar hodi k izvirom, k študencem po čisto vodo, ne, klorirano in ne vem kako obdelano, ne, ker ne čutijo te potrebe. Danes ste zbrali 5 zdravilnih izvirov, ogromno zdravilnih izvirov, izmerjenih z vsemi podatki, tudi v vaši knjigi, katero jaz mislim, da bi moral imeti vsak Slovenec doma. Zdravilnost vode kot takšna, kaj merite v bistvu, kaj je tisto, zaradi česar je voda recimo zdravilna? No, sej ta naziv zdravilna mogoče ni prav ta prav, ne? Ker konc koncev mi se zdravimo sami, ne? Ampak v sebi rabimo pomoč, moč, da telo lahko odreagira, da lahko naredi svoje, se pravi, da se spravi organe v ta pravo vibracije, v ta pravo nihanje, da vsak lahko normalno dela. Ne? Ampak, ko pridemo mi do te faze, recimo, da se nam ta energijsko polje poruši, potem rabimo neko pomoč. Ne? Ena od teh pomoči je recimo tudi voda, s tem, da voda ni vsaka v tem smislu, bi rekel, nam ne pomaga, ker nekatere so vode so take, da so nekako neutralne, nima nič posebnega energijske, kakšne posebne vrednosti. Nekatere so take celo, da so slabe, ko včasih so naši predniki rekli, da tisto se ne sme piti, ker boš rato zaspan, nekako omrtviči. So pa nekatere, ker imajo v sebi to, bi rekel, pozitivno energijo in pomaga, oziroma naši vodi v telesu, ker mi smo nek 70% vode, da neko drugo vibracijo, se pravi, neko drugo moč in s to močjo potem lahko telo naredi pač svoje, kar ima pač v planu. Ne? Se pravi, da ima voda nekaj več kot zgolj to, da je čista, a ne, fizično čista, ampak ima nek energijski potencial. Katerih 5 ste izbrali za danes? Ja, kakor ste omenila, teh izvirov jih je veliko. Mogoče od teh, kar sem jih izmeril, je okrog 10% takih, ki imajo to energijsko moč. Ne? Prav v špici do zdaj je vsekakor ta grofova voda pri Tolminu, ki ima po teh meritvah okrog 2 milijona enot po Bovisu. Ne? Bovino, reče, to je bil francoski, postavil ta meter in potem recimo se meri energijsko vrednost. Ne? In res nekje v špici do zdaj mi ni uspelo dobiti močnejše. Meril sem po Sloveniji, kolikor sem jih pač zaznal teh izvirov ali pa kolikor sem jih povedal, pa tudi izven, ampak do zdaj nisem še imel take sreče, da bi še kakšno močnejšo dobil. Ne? Ko gremo aprila, ko bo vse lepo cvetelo, na izlet v Posočje, je opcija, da se tudi tam ustavimo? Tudi, vsekakor. Praktično pri teh izletih običajno prakticiramo tako, da gremo, če gremo čez dan neke druge točke si ogledate, ne? Potem recimo naredimo večerni sprehod do grofove vode ali pa lahko zjutraj, ne? Kakorkoli, ampak se nekako gremo tudi do tja, ne? Ker tudi ni tako daleč. Ne, da bi... Odlično, evo, vse veselim tega izleta vsekakor.
Naslednji izvir pa? Naslednji izvir je po svoje zelo zanimiv in to se je odkril prav v zadnjih časih, ko sem začel raziskovati okolico Žičke Kartuzije. Ta samostan je izredno zanimiv, že lokacija tam nekje prav v breku odmaknjena, ima svojo zgodbo, zakaj so tam sploh postavili. In v vsemu tismo velikemu kompleksu dejansko je bilo 12 menihov samo noter, ki pa so bili samo v samostanu. Ampak ena od teh zahtev, ko so iskali pozicijo, kje naj bi tam samostan bil, poleg teh energij, narave in to, je tudi voda. Ne? Se pravi, da je zraven dobra voda. In imeli so speljano zelo dobro vodo mimo teh njihovih hišk in vsak je imel se pravi zraven vrtiček in tam mu je tekla voda. Ne? In ta voda je izredno močna tudi, se pravi, bi kar na drugo mesto dal. Ne? Imo, Zagrohovo. Ja, dobrih 1,5 milijona enot ima. Ne? Wow. Zanimivo pa to, da zdaj ta izvir niti ni koriščen, je nekje opuščen, upam, da se bo to malo uredilo, ne, ker tam je nekako v planu tudi, da se to energijsko pot okrog samostane naredi in da se tudi te vodne izvire, da se nekako očisti, uredi, ker zdaj, če bi vzeli recimo neko vodo za analizo, potem ne bi dobili za čistega rezultata, je treba vso stvar prečistiti, ampak voda energijsko je izredno dobra. Ne? Izredno dobra. Ja. Torej, Žička Kartuzija na drugem mestu, na prvem mestu, torej Grofov izvir v Tolmin, ne? To Tolmin spada. Pri Tolminu, definitivno, ja. Pri Tolminu. Torej, Grofova voda, ki jo bomo obiskali oziroma si jo natočili in jo pili tudi na izletu v mesecu aprilu. Takrat bo vse cvetelo in pripravlja se en poseben izlet v Posočje, seveda z Jožetom Munihom, ki je danes naš gost. Na drugem mestu torej izvir pri Žički Kartuziji. Ja. Kaj pa na tretjem mestu, katero boste? Na tretjem mestu jih je zdaj kar en par z vrednosti okrog 1,000,000 enot. Tako da povem za primerjavo, te izvire, ki imajo nad 150,000 enot, sem nekako uvrstil med te, tako imenovane zdravilne izvire. Ne? Se pravi, da ima res toliko moči, da pol nekaj v telesu naredi. Ne? Tako da so nekje od 150,000 enot pa do, smo rekli, do 2,000,000. Ne? In jih je pa potem kar nekaj, no kar nekaj, rekel, dejansko jih na prst ene roke lahko preštejem, kar jih poznam, ki imajo okrog 1,000,000 enot. In sicer ena bi bila ta srebrni student, na Kapunarju, to je nad Radljami gor. Dejansko izvir je že čist čez mejo na avstrijski strani. Ne? Ampak en del je potem tudi na naše, enak izvir gre tudi na našo stran. Ne? Kako strah je, da se imenuje? Srebrni izvir. Srebrni izvir? Srebrni student. Srebrni studenec, ok. Potem tu pri samostanu Studenice je tudi enak, pred samostanom je tudi tako dobra voda, je tudi nekje enake vrednosti. No in lahko bi rekel tudi ta pri Podbrdu, se pravi v Baški grapi, je pa pri ta devetem dohtarju, ne? Že ime samo pove, da zdravi. Ne? Ja. In ti se je tudi kar težko dobiti, ne? Se pravi v eni grapi noter, tako da. Aha. Ta devetem dohtarju je v katerem delu Slovenije? To je na naši, se pravi na primorski strani, takoj čez Bohinj, skozi predor, pridemo v Podbrdo in blizu Podbrda je to. Pred ta devetem dohtarju. Kaj pa ta Dikova voda? Dicova. Dicova. To ima tudi svojo zgodbo in sicer v prvi svetovni vojni imeli so dejansko v svojih enotah tudi radiesteziste in tudi te vode
so dost pregledovali, da so res v redu, ker če bi se jim vojska zastropila ali kaj taga, ne bi bilo v redu. Tako da so dali dost podarka tudi na to in veliko izvirov so v takratnem času, se pravi na italijanski in na avstrijski strani, so uredili zajetje, tako da so imeli potem dobro pitno vodo. In eno od teh je tudi ta Dicova voda. Dicova, to je... Kje pa se nahaja ta izvir? To je tudi v Baški grapi, blizu Klavž. Zanimivo, Dic, to je dedeca, ne? Dic je po domače povedano. Ne? Se pravi moška voda? Ja, zato ker so, ko so uredili ta izvir, so tudi naredili glavo in iz ust potem je potem tekla voda, ne, moško glavo. Ne. Uh-huh. Ba je bil celo to Franc Jožef, ne, da se ga tako nekako naredili. Ne. A pol je ta Dicova voda fajn za moško, kako ne rečem, za moški performance ali kak? tudi sicer poznamo, tudi prav moške vode, recimo, jaz sem eno gledal dol v Bosni, pa tudi Tof je na Gorenjskem eno, tudi, in sicer to železa ima ogromno, ne, ta na Gorenjskem. Tako da dejansko s tisto vodo, pa s to Dicovo vodo je bila tudi ena zanimiva zgodba. Tam zraven je bila bolnica v naselju in en zdravnik je videl, da je tista voda dobra, da tudi živina, ko tisto pije, to, da ne oboleva in je dal prav na analizo. Sicer podatek pravi, da je dal na analizo v Videm Udine, kar mi je malček nelogično, ne, se pravi bi moral čez frontno linijo na ta drugo strano dati, verjetno, da ni bilo tako, ne, ampak ustno izračilo to pravi. Ne, se, in ko so dobili to analizo, da je voda v redu, so potem to zajetje naredili. Zanimivo. Pol je bilo zanimivo še to, pri strani je bil zapucan beton, gladek, in gor je pisalo Kerngraz. Nisem mogel priti naprej, kaj bi to bilo. Ne. Pred leti, no, že skoraj 10 let nazaj, je začela ta voda počasi usihati, prav malčki tekla. Ne. Se je videla, da je noter, v notranjosti nekaj narobe, pa tudi to zajetje je bilo za obnoviti. Aha. In ko smo to podrli, obnovili, smo dobili noter flašo, zalito grlo z cementom, ja. In notri je bil papir in ta gospod Kern, on je bil tej gradbeni enote, kdo delal, smo dobili potem to družino na Koroškem gor, je opisal, kdo je, s kje je, koga ima doma in tudi kako se to dela. Ne? In to je zdaj v muzeju, wow. Tist papira. Ne? Tako da ne gre samo po morju, da ne grejo te flaše, ampak tudi tako. Ne? Zanimivo. Je taka zanimiva zgodba. Ne? Vsekakor. Jože Munih danes v moji družbi, avtor tudi krasnih, čudovitih knjig. Tole o zdravilnih izvirih Slovenije, vsekakor je nekaj, kar morate imeti doma. Torej, danes sem vas prosila, če mi zaupate 5 izvirov, zdravilnih izvirov Slovenije. Omenili ste torej Grofovo vodo, kamor se bomo odpravili tudi v okviru našega aprilskega izleta v Posočje, kateremu se lahko pridružite. Potem ste omenili Dicova voda, ne? Dic kot dec, ne? Dicova voda. Žička kartuzija tudi, a ne? Uh-huh. Žička kartuzija, prta devetem dohtarju, pa tudi tale izvir na suši. Tudi, ja. Uh-huh. To je pa pri Zalem Logu, od železnikov, malček od železnikov gor, ne? Aha. Je zraven cerkve. Ne? In tam je tudi zanimivo, ne? Sta dva izvira na dobrem metru, no? Dejansko. Neden je energijsko slab, eden pa dober. Ne? Uh-huh. In to se dost krat dogaja, da dobiš v bližini dva izvira in čist različnih lastnosti sta. Ne? Uh-huh. Odvisno zdaj po kakšni poti pride ven. Ne? Odlično. Nazadnje smo skupino obiskali tudi Jezersko in tudi tam pili ledeniško vodo. Tudi tam je bil, zanimivo neki izvir. Tam ste merili kdaj, kako je, kaj tista? Slatina, ne? Slatina, ja. Ja, sem meril.
No, energijsko ni kaj posebenega, ne? Je pa po mineralih in potemo je zanimiva voda. Ne? Ker dejansko uradna klasifikacija zdravilne vode gre na osnovi vsebnosti mineralov. Ne? In če ima voda toliko in toliko mineralov, potem se lahko da v ta rang, ne? Če ne pa ne. Ne? Mislim, kar se pa tiče tega energijskega dela, ne, to pa ni uradno nič. Ne. Odlično. Ja, verjamem, bi rekla. Ja, super, pa se pa fajn tudi kaj skopati tam, ne? Pa umiti s to vodo, predpostavljam. Ja, tudi sej, recimo pri mostu na Soči, ki je ena voda dobra za oči, ne? Je že kar nekaj teh izkušenj, so ljudje se hodili te, pa se umivali, pa se doma umiva oči, da je manj problemov z očmi. Ne? Nekdo je rekel, ker je stalno pri računalniku, da se skozi oči pekle, zdaj si umiva, da tega problema nima več. Ne? Pol še eden je bil tudi rekel, da je imel obolelost oči, ampak da se je potem na tisti fazi ustavilo in sedi že 30 let, pač miruje, ni ta bolezen ni šla naprej. Ni šla naprej. Odlično. Evo, takole, mi pa imamo tudi video dokaze, da mi je uspelo, ne, se iti okopati v mrzlo, mrzlo kokro. Moram reči, da je bila fantastična izkušnja meseca januarja. Je to nekaj posebnega, videla sem tudi, da marsikdo novo leto stopi na takšen način, da gre v morje, a ne? Tako da različni načini so. Ne? Vsekakor pa je zagotovo najlažji ta, da imamo steklenico iz virske vode in jo torej pijemo tako, kot se zagre. Sicer pa, po vseh teh izzivih je vsekakor odličen tudi kakšen skok v savno oziroma nekam na toplo. Koristite, kdaj greste v kakšno savno, se malo zagreti kosti? Ja, že dolgo ne. No. Že dolgo ne? Ja. Fajn. Ja. Dajmo pogledati, zakaj je savnanje super, odlično, fino, fajn, sicer pa več informacij in o tej krasni knjigi in seveda tudi o prihajajočem izletu v Posočje na klepetobkavi.si. Pri Slovani je bil blagodejni učinek savnanja poznan od nekdaj. V sibirski ljudski medicini, pa tudi v tibetanskih samostanih so tako na primer uporabljali preproste cedrove sočke, v katerih so se ali kopali v vroči vodi z dodatkom zelišč ali pa savnali. Pod sodom so namestili pregreto kamenje, nekaterega so polivali zeliščne čaje. V času Prve svetovne vojne pa so tašnimi zeliščnim kopelim zdravili tudi vojake. In leta 1970 je kazijski zeliščar in fitoterapevt Vasilij Grigorjevič Potrebkov cedrov soček opremil s parnim generatorjem. Savnanje v cedrovem sočku zeliščno paro se priporoča pri različnih stanjih, vsekakor pri stresu, sindromih kronične utrujenosti, napetostih v mišicah, bolečinah, različnih bolečinah, tudi boleznih srca in ožilja, boleznih ledvic, sečil, kroničnih bolezni, rodil, dihalnih organov, dermatoloških izzivih, raznih vnetjih, slabem imunskem sistemu, pri hormonskem neravnovesju, pri zadevah tudi kot so holesterol, povišan sladkor in podobno, predvsem pa tudi pri prekomerni teži in celulitu.